Kocko že znamo narisati, zdaj se pa lotimo še kvadra. In sicer osi, ki predstavljajo dolžino, širino in višino kvadra, že znamo. Vemo, da tole meri kot 30 stopinj. Pri kvadru vsi robovi niso enako dolgi, zato moramo biti pozorni, katero količino kam nanašamo. Dolžina meri 6 cm, to je x. Je dolžina je 6. Širina meri 4 cm. Zdaj pa s pomočjo drugega ravnila narišemo vzporednico. In na njej odmerimo toliko, kot je dolžina, pardon, kot je širina, je 4. Povežem. Nanašamo višino, koliko je naš kvader visok. Visok je 3 cm, imamo 4 robove. Dolžino 3, ki so med seboj vzporedni. Prvi iz tele točke. Drugi rob. Tale bo, tukaj gledamo, da upravi kot. Tretji. In četrti. Pri vseh odmerim 3 cm. Povežem. Za lažje prepoznavanje oblike prevlečem z drugo barvo. Upoštevam vidne in nevidne robove. Kvader je gotov.